Gledate Gorenjska poročila na GIP.tv. Milan Malovrh je že v osnovni šoli postal član fotokluba Tržič, tako da ga fotografija spremlja že vse življenje. Pri njej ga najbolj privlači gibanje, zato tudi ni presenečenje, da prav vse razstavljene fotografije, ki krasijo avlo jeseniškega gledališča, vsebujejo simbol lipicanca, saj je ta v naravi v nenehnem gibanju. Motivika je konji lipicanci, največkrat v diru. V bistvu to delam že 8 let. Najprej sem začel v Lipici, kasneje sem nadaljeval na Gorenjskem, ker sta dve farmi lipicancev oziroma zrejni hiši Barbana in zrejna hiša Ljubno. Nekako sem začel s tistimi osnovnimi posnetki, ostrimi, iskal določene primere, vendar sem šel raj v dinamiko z dolgimi časi, mislim, da se veliko lepše vidi. Lipicanec je prefinjene vrste konj, ima živahen temperament in je nosilec simbola moči, a hkrati tudi simbol miline in ljubkosti. Njegovo gibanje v naravi je svobodno, zato človek zaradi lastne ujetosti hrepeni po njej. Poleg lipicancev fotografira tudi druge motive. Večinoma konje, ne, ampak s to tehniko veliko delam na športu. Tudi nekaj benetke, nekaj leđo benetke hodim na karneval. Bom predstavil tudi dva filmčka na to temo, tako da je bolj celosten pogled do avtorja. Malovrh pri fotografiranju uporablja dva fotoaparata hkrati, ki sta usmerjena v isto točko. Eden je nastavljen na oster posnetek kratek čas, drugi pa za daljši čas. Z leti sem prišel tudi do ne posebne tehnike, fotografiran z dvema aparatoma naenkrat. Imam tudi neki tresilec, ki mi megli zadevo. Potem pa Photoshop in potem je rezultat za razstavljene. Razstavljena dela si, kot že rečeno, lahko ogledate v avli gledališča Toneta Čufarja na Jesenicah.